Predstavitev vozila Audi S5, letnik 2018, 57 tisoč prevoženimi kilometri. Zadaj levo, izpušni lonec odlično ohranjen. Zadaj levo, blažilnik in vzmet v odličnem stanju. Zadaj desno, izpušni lonec odlično ohranjen. Zadaj desno, blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju. Podvozje vozila je odlično ohranjeno, zaščitne ponjave na levi in desni so odlično ohranjene. Prav tako tudi ta pod motorjem. Spredaj levo, manšeta, blažilnik in vzmet v odličnem stanju. Spredaj desno, manšeta, blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju. Sprednji odbijač vozila je odlično ohranjen. Spredaj desno, pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2021, še 6 mm profila. Desni prag vozila je odlično ohranjen. Zadaj desno, pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2021, še 6 mm profila. Zadnji odbijač vozila je odlično ohranjen. Zadaj levo, pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2021, še 6 mm profila. Levi prag vozila je odlično ohranjen. Spredaj levo, pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2021, še 6 mm profila.